Ja, in skočili bomo kar za nekaj let v preteklost. Tja sta se s knjigo Vrnitev vrnila tudi Jasna in Jara. Pa jima prisluhnimo. Knjiga Vrnitev, kot pove že naslov, nas vrača daleč nazaj k našim prvim prednikom. Uriše prostor in čas plemenskega življenja kamene dobe na območju osrednje Slovenije in Gorenjske. Jara, ti si knjigo prebrala, kako ti je bilo brati zgodbo iz tistega časa? To ni tako običajno. Ja, zelo mi je bilo zanimivo sploh tisto življenje, v času kamene dobe in kako so imeli postavljena ta kolišča ponavadi v bližini vode zaradi hrane in varnosti in vode. Sploh pa mi je bilo zanimivo, kako malo je bilo ljudi v teh koliščih in kako so se vsi med sabo poznali in kako so imeli ponavadi enega starca in starko, katerima so se zatekali po pomoč. To mi je bilo zelo zanimivo. V knjigi so tudi zelo slikovite ilustracije Jureta Engelsbergerja. Se ti zdi, da so ti na kakšen način pomagale pri razumevanju zgodbe? Ja, zelo so bile dobre ilustracije. Sploh na začetku knjige je en tak zemljevid, ki mi je tudi zelo pomagal, da sem si bolje predstavljala to njihovo pot čez gore. In to. In prav tako so bile narisane z ogljem, da je potem izgledalo bolj kot iz tistega časa. Ja, res malce spominjajo na kameno dobo te slike. Sicer pa na koncu knjige najdemo vire in opise, zgodovinske opise, kar pomeni, da se je avtor knjige Sebastian Pregl zelo dobro poglobil v kameno dobo. Naravnost iz moderne dobe pa se nam sedaj javlja. Sebastian, ste črpali navdih za knjigo tudi iz dejanskih zgodovinskih dejstev? Živjo. Pri pisanju zgodb z konca kamene dobe sem se seveda opiral tudi na dognanja arheologov. Šel sem v knjižnico in si sposodil cel kup knjig, ki se ukvarjajo s časom pred približno 5200 leti, ko so Ljubljansko barje naseljevali koliščarji. Odpravil sem se pa tudi v Prirodoslovni muzej, kjer sem si ogledal razstavo. No in imel to srečo, da sem ujel tudi eno razstavo o starodavnih glasbilih in to sem potem vključil v enega izmed delov zgodbe. Hvala lepa, Sebastian. Osrednja junaka knjige sta Brin in Črna, ki potujeta iz Gorenjske proti Ljubljani. Kako je do tega prišlo? Ja, to so v bistvu otroka iz enega kolišča, ki sta bila zelo pogumna in radovedna in sta se odločila, da želita spoznati svet tudi zunaj domačega kolišča in zato sta se potem odpravila in so jo tudi v tujem kolišču na srečo lepo sprejeli. In sta veliko novih stvari spoznala tako. In ona dva potem dejansko postavita tudi svoje kolišče, kar jima dovoli modra starka, ki reče, da sta zaradi potovanja in raziskovanja pravzaprav bolj modra in bosta boljše vodila druge ljudi. Meni se zdi to neka modrost, ki drži še danes. Ja, res je jasna, no vprašanje pa gre takole. Knjiga Vrnitev govori o koncu železne dobe. Kaj ste je Jari v knjigi poleg izbire zgodovinske dobe zdelo najbolj zanimivo? A. Prikaz kolišč in življenja v njih, B. Ilustracije in izrazoslovje, C. Ilustracije in prikaz življenja v koliščih ali D. Prikaz kolišč in ilustracije. Obe ekipi mislita, da je odgovor C. Jara pove, da se je zdelo zanimivo predvsem življenje v kameni dobi, to, da so kolišča bila postavljena v bližini voda, ter kako malo ljudi je bivalo v koliščih in kako so se vsi poznali med seboj. Pravilen odgovor ni C, ampak A. Tokrat točk ne bomo podelili.